Lepo pozdravljeni ponovno v dogodkih tedna. V Litiji poteka intenzivna analiza stanja prometa na področju celotne občine, kakor tudi iskanje scenarijev razvoja prometa in mobilnosti. Na njeni spletni strani je bila objavljena anketa namenjena občanom, izvedena pa je bila tudi okrogla miza ter številni pogovori s ključnimi deležniki o trenutnem stanju prometne ureditve. Prihodnji teden je posvečen mobilnosti, zato občina Litija pripravlja poseben dogodek, na katerem bodo predstavljeni rezultati ankete. Občina Litija skupaj z podjetjem Locus pripravlja to celostno prometno strategijo. Smo ena izmed, mislim, da 70 občin, ki smo bili uspešni za pridobivanje evropskih sredstev, tako da bo sofinancirana tudi iz kohezijskih sredstev. V tem trenutku imamo zunaj še vedno ankete. S temi anketami bi pravzaprav želeli pridobiti čim več mnenj, pobud naših občanov, kako si oni predstavljajo to prometno ureditev. Kajti celostna prometna strategija naj bi bila dejansko en strateški dokument, ki naj bi pokazal, kakšna naj bo naša usmeritev v prihodnje. Jaz računam, da bomo anket smo kar nekaj dobili v pismeni obliki, je bilo pa tudi elektronska, tako da bomo v bistvu šele zdaj po 15. septembru se bo pač videlo, kakšen je bil odziv občanov. No in ker smo ravno v tednu pred tednom mobilnosti, evropskim tednom mobilnosti, smo se pa tudi odločili, da bomo pripravili tudi en dogodek, na katerem bomo predstavili to pripravo celostne prometne strategije. Obenem bomo pa izvedli pa še eno tako prijetno obveznost, ko bomo izžrebali nekaj naših občanov, tistih, ki so pač sodelovali v sami anketi. Ta dogodek bo naslednjo sredo, se pravi 21. septembra in se bo odvijal tu na tem prostoru pred stavbo stare sodnije. Del ceste komandanta Saneta bomo zaprli, ker je pač to teden mobilnosti in naj bi ljudje, občani uporabljali bolj kolesa ali pa se peš odpravili kam. No in na tem dogodku, ki se bo pričel ob 9. ure dopoldne, smo povabili otroke iz vrtca in pa iz učenci iz osnovne šole, da bomo tudi zaznali, kakšne so njihovi pogledi v bistvu na prometno usmeritev v našem mestu. Sodelovali bodo tudi policisti, policijske postaje, potem gasilci in pa zdravstveni dom. Skratka, eno tako celovito predstavitev varnega prometa v mestu bi radi pokazali. Minuli konec tedna v soboto in nedeljo je v Litiji potekalo drugo mednarodno srečanje Društva za električna vozila Slovenije. Na kmetiji Paternoster v Tenetišah so se s svojimi električnimi vozili, bilo jih je 26, zbrali njihovi lastniki in preživeli 2 dneva v prijetnem druženju, izmenjavi izkušenj in mnenj, ogledali pa so si tudi nekaj zanimivosti v litijski in šmarski občini. Glede na to, da je ta okolje prijetno, zeleno, ker je tudi energija zelena. Jaz sem se odločil, da pač povabim in dam predlog društvu Deus, da se zberemo na drugem srečanju. Prvi je bil v maju oziroma juniju na Primorskem, tako da je ta drugo srečanje pa naj bi zaživel seveda lahko tudi tradicionalno na tej lokaciji. V teh časih je težko pridobiti ljudi, ki bi ti kaj pomagali, ne? No pa k sreči sem uspel, tako da bomo celo to karavano ljudi spravili v muzej, da si bojo gledali naš litijski muzej po nadaljevanju Vače in se pravi morsko fosilno obalo in geometrično središče Slovenije. Potem se pa vračamo po zagorski strani nazaj, kar pomeni, da bomo naredili nekih 50 km in potem bomo imeli spet naprej veselo večerno druženje. Ja, v bistvu začetek vsega tega in namen takšnega druženja je bilo, da se srečamo tisti, ki predelamo te vozila, ampak glede na to, da pa se širi, se pravi število vozil tudi kupljenih, a ne tovarniških, pa smo tudi njih povabili in to ni slaba stran, če hočemo promovirati samo elektromobilnost. S tem ljudje dobijo tudi ostali, pridejo pogledati stvar, dobijo informacije, kje lahko nabavi avto, mogoče rabljen, nov,
po kakšni ceni, kakšne ima lastnosti, predvsem karakteristike, zapolnjenje se to, ki gre, ne? Ker pač vsak želi prevoziti čim več in izbira teh vozil je široka, najti avto, ki bi pa ustrezal, je pa seveda, sam se ne moreš odločiti, moreš imeti neko pomoč, ki daje neke informacije o tem. Zadnjih 5 let se vozimo v našem društvu, jaz osebno, na elektriko in na metan, se pravi brez nafte, brez bencina. To ni prihodnost, to je v bistvu sedanjost in bliža preteklost. Prihajate iz Maribora, je to šlo brez problema? Zadnjih 30 dni sem naredil 5000 km, včeraj Benetke, pred 14 dnevi pak, iz Maribora vletijo, to je tak za zajtrk. Glavni cilj našega inštituta je skrb za čist zrak v prihodnosti. To poskušamo z, bom rekel, spremembami v navadah v prometu in v pridobivanju in uporabi energij. Razen ozaveščanja razvijamo tudi čist konkretne tehnične rešitve, ki pomagajo oziroma olajšajo uporabo takih zdravju in okolju bolj varnih načinov prevoza oziroma uporabe energije. Knjižnica Litija je tudi te počitnice pripravila že tradicionalno akcijo Poletavci, poletni bravci. Njen cilj je vzpodbujati mlade, da tudi med poletnimi počitnicami preberejo kakšno knjigo in si tako popestrijo počitniške dneve ter manj časa preživijo za računalniki in ostalimi elektronskimi napravami. Prihodnji teden bo zaključna prireditev, več o tem je povedala direktorica Litijske knjižnice Andreja Štuhec. Tako je, poletni bravci, poletavci, ta akcija se je letos malo razširila in sicer tudi na najpoletavce. Prvotno je bila akcija namenjena spodbujanju branja mladih tja do 12. leta, ker pa smo ugotavljali, da je bila akcija uspešna, da je nekako presegla svoje dimenzije, smo skupaj s drugimi slovenskimi knjižnicami razširili možnosti in seveda greh bi bilo, če ne bi možnost ponudili sodelovanja še starejšim, torej najstnikom. Torej letos pričakujemo tudi najstniške poletavce. V teh dneh še preštevamo prispele glasove, dopustili smo, da tekom tega tedna še pridajo zadnje glasovnice, ampak občutek imam, da bo udeležba vsaj tolikšna kot predhodnja leta. Torej pričakujemo okoli 70 poletavcev, to je za litijsko-šmarske razmere lepa številka in trudili smo se, da bi jo ohranili. Letošnja zaključna prireditev bo malo drugačna. Navadno smo se družili tako, da smo spremljali njihove talente, njihove nadarjenosti. Letos pa bomo njim pokazali nadarjeno skupino teatra. To je Cizamo teater, ki slovijo kot dobri ulični izvajalci in ker se spoletavci vedno ob koncu poletja dobimo pred knjižnico, na prostem, torej se bomo letos poveselili z zaključno predstavo, to je Kozlovsko sodbo v Višnji gori, na prostem torej. In ta zaključna prireditev se nam obeta v torek, 20. septembra ob 5. uri. Nagrade so kar pomembno gibalo, spodbuda, predvsem za mlade. Vsak poletavec prejme lepo majico, poleg tega je tukaj še mikavna glavna nagrada, vedno ima športno-poletni pridih, navdih in letos bo nekdo odšel domov, upam, da s polnim nahrbtnikom knjig, ker bo glavna nagrada pohodniški nahrbtnik. Da pa se poveseli še malo več mladih, še malo več bralcev, se knjižnica angažira in pripravi še nekaj paketov knjižnih nagrad. Torej, ponavadi je sladko, glasno in pa navdihujoče na tej zaključni poletavski prireditvi in vabim vas, da nas pridete pogledat, prepričana sem, da bodo ti letos tako. Minuli teden je v Litiji potekal teden upokojencev, ki ga je pripravilo Litijsko društvo upokojencev, ki letos praznuje 65-letnico svojega delovanja. Zveza društva upokojencev Slovenije pa 70-letnico. Teden so pričeli z okroglo mizo z naslovom Jesen življenja, skrb za starejše in medgeneracijsko sodelovanje.
Sledila je ustvarjalna delavnica, ki so se je udeležili tudi otroci iz vrtca Ribica. V torek je bil literarni večer, ki ga je pripravila Mija Bernik, v sredo pa so sledila tekmovanja v keglanju. Tudi četrtek je bil namenjen športu, udeleženci so se pomerili v pikadu, balinanju in šahu, zatem pa je sledilo družabno srečanje pri ribiškem domu. Na petkovem popodnevu so skupaj z Univerzo za tretje obdobje v mestnem muzeju prisluhnili društvenemu pevskemu zboru, pihalnemu orkestru Litija in si ogledali razstavo Pozabljene vezenine. V soboto pa so si ogledali kulturno-zgodovinsko pot po sledeh čolnarjev. Številne dejavnosti društva so tako skozi ves teden prikazovali v živo in prepričani so, da se bo trud obrestoval. Saj želijo, da bi se člani društva čim več družili, ohranjali in navezovali nove stike, si povedali kaj zanimivega in lepega in pozabili na vsakdanje skrbi. V sredo ob 10. uri bo v matičnem domu Tisje in enoti Litija obeležen svetovni dan Alzheimerjeve demence, Alzheimer kafe. V matičnem domu bodo stanovalci in člani društva Šola zdravja, skupina Pungart, skupaj telovadili pod kozovcem pri Janezu ob zvokih citer gospe Milice Penčur. Na to se bodo podali na sprehod za spomin v okolico doma. Sledilo bo druženje v prigrizku in prijetni glasbi. V Litiji bo potekal sprehod za spomin, v okviru katerega se bodo stanovalci in svojci ter člani društva upokojencev Litija sprehodili od doma do starega mestnega jedra. Zatem bo druženje s prostovoljci ob prigrizku in zvokih citer gospe Pavle Pavlin. Javni zavod za kulturo, mladino in šport Litija, enota Kulturni center, obvešča, da se bo jutri v soboto pričela nova sezona otroških matinej. Pričeli jo bodo s predstavo Slovenija moja dežela v izvedbi gledališča Društvo za boljši svet. Predstava govori o lepotah naše države, o njeni raznolikosti, posebnostih in značilnostih in bo zagotovo pritegnila pozornost mladih obiskovalcev. Pričetek matineje je ob 10. uri. Videli ste dogodke tedna. Lep večer še naprej. Lahko noč.